To je Žoga. To je Primož. To je Ranta. In mi dva sva, kje? V kinu. In tudi vi. Ok, živjo, mi smo. Spodlak. Jaz sem Ranta. In Metka. In mi vas kaj? Lepo vabimo. K ogledu našega novega mladinskega filma Košarkar naj bo. Film je odličen. Super. Super. Tako da pridite, podružite se z nami, če vas ni manjkate. Jej! Na. Au! Nahajamo se v reportažnem kamionu Radio Televizije Slovenije. Dragi gledalci, dragi gledalke, vabim vas v gledu filma Košarkar naj bo! Najboljši film, mi smo ga že videli, čas je, da ga vidite tudi vi! Res je. Jaz sem tak navdušen, da sem oprijel, zato da mi je v šolski avtobus ostal. Torej, Boris, govori se, jaz ne vem, slišal sem, da ta nov film Košarkar naj bo. Si slišal zanj kaj? Slišal. To mende, da derejo gledati, ali kaj je to? A je res to vredno videti? Jaz, govori se, da je to super. Govori se, ne, jaz sem namreč nekaj hujšega slišal, ne. Da kdor ni videl Košarkar naj bo, ni Slovenci.